je bilo meni, jaz tega ne bom pozabila do konca življenja. To sem dejansko bilo tako, na cesti so bili in se je pač pred nami sem dejansko skoraj ustavil, res je počasnil. In tako, če bi bilo to nekje v Sloveniji, pa kaj stano, da je pe, ne. Pa recimo kakšne take malo težje. Počelo v bistvu strešno okno. Vsak ima ta strah, ne, kaj pa, kako pa. Super. Jaz sem vedno mislil, vse bo tako, kako mora biti, ne. Tako da, okej. Tu že rola vse, ne, tako da smo top, evo, tako da spontan začetek, se tudi dobro, da se malo tako, da ni ono, aha, zdaj je rekordna, zdaj pa ono. Zdaj pa nasmešek. Zdaj pa slovnično. Tako da evo, Lana pa Matej, lepo pozdravljena na podcastu. Hvala. Smo se uspeli uskladiti, čeprav je bila taka pestra sobota za vseh. Tako da sem vas povabil, je bila že od začetka ideja, ko smo začeli podcast, je Lana omenila, da ste pripravljena prizvor, si malo debata in tako. Tako da lahko kar začnemo glavna tematika, ko smo rekli, da boste prišla lansko podovanje vaše, ko ste šli po Evropi. Pa me zanima, skje je tako nastala ideja, kdaj ste začela tako o tem razmišljati, pa kako je pa prišlo do uresničitve? 15 letih. Ja, mislim, želja je bila že od otroštva pri obeh, po mojem. In ko smo se pač spoznali, je bila tudi to prva tema, pač neka skupna, ki smo jo imela. In sva skoraj takoj začela pač nekako sanjariti o tem, pač graditi to željo, ne, pač. Ja, in v bistvu, kaj, on je imel itak že prej kombi, še preden sva se spoznala, je imel multivana, pa sva dokupila tale campbox in sva pač izkoristila tako za vikend izlete in enotedenske izlete. In pol, pač, ko sva videla, da nam je to, sva rekla, nač greva pač v nakup večjega kombija, greva pač slediti tem sanjam. In ne vem, nisem... Da smo upgradali na večjega. Se je vzela Renault Master, ta dolg. Je bil že zrihtan, mi se ga v bistvu sam malo pomodernizirala. Recimo, predelala. Po svojem okusu, ne. Da je bil malo lepši, mogoče malo večja baterija, to mislim, da so že dodala, ki sva rabila zaradi filanja in vsega. Drugač pa ja, že od meni, mislim, ker sem se začela pogovarjati, ker sem spoznala, je bilo takrat, kako je rekla, prva tema. In dejansko jaz se ful rad pelem, vse avioni so ful sakvan, pa vse, ne, ampak jaz sem dejansko ful rad v avto. Meni ni bil problem biti se furat na enkrat, sem rekel, da mi avto, da mi benzin in grem kamor bo šekal. In da sem to dvoje lahko združil, se pravi vožnjo in dopust, izlete, kakorkoli potovanje, se mi zdi to idealno, ne, in sploh tako še v kombiju, veče, ker sediš malo višji, ker imaš malo boljši pogled, še tak boljši feeling, že ker sem kolegu enkrat pomagal in ker sem v eni firmi pomagal voziti avtodome, mi je bil feeling sedeti v avtodome in se pelati do take velike škatle, tak ful zanimiv. Ja, ker se spomnim lani, ne vem, kdaj ste začela, po moje spomladi, enkrat ste začela govoriti, da boste pač mesto to cilj in kdaj ste šla? Medva so šla junija. V bistvu kombi je bil kupljen decembra. On ga je na skrivaj kupil, jaz sem dobila ključe za resni dan. In pol sva ga začela pač pomladi rihtati, kolikor sva pač imela cajta, medva sva, preden sva šla pot, sva ful delala. Jaz sem imela 3 službe, on je cele dneve pač strigu, ker sva hotela čim več našparati. In ko smo imeli fraj, recimo vikende so bila fraj, sva pač delala na kombiju. Tako ko rekel, no, nekaj so spremenila, recimo tuš kabino smo dali ven, ker se nam je zdelo, da je ne bomo rabili, pa sva rajš naredila še en pult za kuhno, prebarvala sva celega noter in pač dodala neke malenkosti, tako da je lepše, ne, da lepše zgleda. In pač elektriko sva nekaj spremenjala. In pol, ko je bil zrihtan, je bilo to, ne, sva rekla, ajde, greva, piči van. Ne vem. Na začetku je bil komentarjev tudi o temu, ne, kaj bosta nema, zakaj na to ne, vse bo to takoj nazaj, videl bo ta. In dejansko pač mogoče so te komentarje še malo bolj tako, da še bolj hočeva iti, da hočeva biti še dlje, da hočeva, ne sam zaradi naju, ampak zdaj bo pa še pokazalo sem, da se da. Da se da. Vsak ima ta strah, ne, kaj pa, kako pa. Jaz sem vedno mislil, vse bo tako, kako mora biti. Ne. Če se boš ti lotil, pa če boš ti nekaj hotel dosežiti, pa nekaj hotel dobiti, pa do nečesa prideti, pa hotel resničiti neko željo, neke sanje,
se mi zdi, da boš vse naredil za to. Ne? In tudi na poti lahko najdeš in delo, če hočeš, in lahko se zaposliš kot študent oziroma kot tujec v kakšni lokalu, kavarni, kakorkoli, da zaslužiš, če ti vmes manjka. Vedno se da, če je vedno sam izgovor, ja ne, zato moraš imeti denar, ja ne, zato moraš imeti to, se mi zdi, da sam sebe v bistvu oviraš pred uresničitvijo sanj. In v bistvu nama je bilo to, da so pol res začela delati 24/7, v bistvu čim več, za vikend so se videla, delala na kombiju, med tednom so bila narazen in jaz v Radomljah, ona v Gorici in nekaj so našparala, zato da so ga zrihtala, nekaj so našparala za na poti in nekaj so imela srečo, da so lahko delala tudi na poti. Ne, tu se spomnim, recimo naši skupni prijatelji je bil poleg kakšna ta zbadljivka, ja, itak bojo prišli nazaj, pač bo zmanjko denar, bojo prišli nazaj, ni tu fora, ti greš potovati, je izkušnja, če ne druga, je pač življenjska izkušnja, pač se ni fora, da ti uspe, pa da ostaneš v Evropi, pa nekje, pač samo greš v to, ne, pač paraš denar, si rihtaš kombi in pole greš za sanjami, ne. Če en mesec, pa en mesec. Če prija čez 2 meseca nazaj, še enkrat bo šla delala bo še več, našparala še več in šla še enkrat. Ne. Šla so tudi dejansko v najdražje države, ne, kar je bil pač v bistvu denar še hitrej kopnil. Ne. Ja, in v času najdražje nafte. Ne. Ja, je bil dizel tam povprečno po 2,30 liter, kar je... Norveška je še več, je bila tudi 2,60, ne. Pa to je bil v bistvu naš glaven strošek, ne. Ker tudi ta kombi, ne, pije malo, ne. Na srečo sem imela dosti enakomerno vožnjo, ne. Tam po teh državah mi nismo opazili nekih avtocest in tega, so bile pa vse ceste, te hitre ceste, ne. Na vseh cestah si se vozil nekih 90 na uro, kar je pač optimalno za avto in kakorkoli za najmanjšo možno porabo. In konstantna vožnja, brez bremzanja, brez ustavljanja, ni bilo teh mestnih. Tako da načeloma poraba, kakor bi si mislil, da bo zelo velika, je bila dejansko kar v redu. Se mi ni zdela, da bo tako zdaj 15 litrov. Ne? Se mi zdi, da je bila tam 9 recimo. Ne? Za nek kombi, ki je toliko obtežen in to, se mi zdi, da je dost malo. No? Tukaj sem imela srečo. Kar se tega tiče. Je pa tako, ne, spala so posod za ston, ne, jedla sva si kuhala sama, kar je spet plus, zunaj dejansko. Sem prvo šla za obletnico, na Norveškem sva šla jest, nam je bilo tako žal, sva šla na pico in jufko in skupaj je bilo slabih 40 evrov. Ne, dobrih 40, ne bilo 45 evrov. Sva še pila, točno. S tem, da je bila pica za noč. Pica je bila kaj zmrznjena v pečico dana in jufka je bila meso omake lih, za 2 ml in 2 salati noter. In to je to. Jaz toliko slabo še nisem jedel, ampak dejansko te Norvežani sami, oni že sploh Skandinavci niso neki kulinariki. Če se primerjamo, s Slovenijo, Italijo, ker smo pač, ker to res kulinarični, tako kot vrhunec, Italijani kuhajo res fenomenalno. Še Italijo, ne. Slovenija, ki imamo dejansko vsega, ki izposod poberemo ta dobre stvari in dejansko kam ne moreš iti skoraj slabo jesti, se meni zdi, da imamo tudi kvalitetno hrano, zelenjavo, vse pridelano, večinoma domače in je kar težko je iti drugje jesti, ker vidiš, da nekaj blizu, ne. In da dam še enkrat, dvakrat več, zato se mi kar zaboleli. Jaz mi zdi, da tista prva stvar, ki jo opaziš, kako na kakšni kvaliteti kulinarika je pašta, kako je skuhana, ne? In pa kafe, kakšno je, ne? Zdaj, a ne, pole, recimo, že priješ v Avstrijo, ne? Je kafe, je grozno. Pač tudi pašta in tako smo ful smezi razvajeni. Vse Norvežani so nam tudi sami povedali, dosti je imel pač jih je strigul, ne? Pa so sami povedali, da pač pri njih, oni so najbolj srečni, da grejo nekaj kupiti v trgovino, zamrzne in ga si pogrejo in to je to, ne, to je za njih vrhunec kulinarike. Ne. Milijon. V skrinjah, ker greš v trgovino, 101. Ne. Tega imaš zmrzene hrane, je ogromen. Tako da oni so res to, ne easy. Vrš noter, speč, pa hvala lepa. Ne. Sam da sem sit. Ne. Dansko njim je to dobro. Mene zanima zdaj nekdo, ki je Norvežan, 40-50 let star, pa je cel življenje to je. Če bi prišel v Slovenijo, pa probil našo hrano, me zanima, bi njemu dejansko to bilo všeč, ker je navajen na tisti. Ta način, ne, ali ne to, da je to tiste... Ali smo v svet, ne, to je božansko ali pa ono pismo, ne, to je... Se rekel, me zanima, kako bi, če bi en
ki zna narediti dobro hrano, ne, če bi šel tja narediti pa restauracijo odprl. Nikoli nisem bila na nobeni restauraciji, ki je dobra, čeprav so povsod pisali, da restauracija, kjer ima kvalitetno hrano in navadna restauracija, cena je tam. Je v navadni restauraciji, ne vem, za 15 €, tam je pa, ne vem, 18-20 €, ista stvar, ne. Se pravi, če greva recimo na bolognese, carbonaro, neki, ne, bi v navadni restauraciji do 15, v dobri restauraciji pa 20, kar razlika ni velika. Pri nas dobiš slabe recimo za 9 € že dobiš testenine, v dobri restauraciji je pa to enkrat dražje ali pa dvakrat dražje, ne, da je to res, ne, kao, res proper restauracija. In tam pa dejansko te razlike med high in low restauracijo je praktično ni, no. Spravi, kako je šla pole vaša pot? Spravi, končali ste na Norveškem, kje ste pa začeli? Spravi, tle v Sloveniji in pole ste šli? Mađarska. In ostar pol pole gore. Ja, pač Estonija. Slovaška, Češka, Estonija. Končali smo v bistvu Nemčija, iz Nemčije smo pol prišli direkt v Slovenijo, ne? Ja, polk. Ste šli gor in pole... Norveška, Danska in pol smo še, v Nemčiji smo se še ustavili pri njegovi družini, ki ima tam družino, so bila še en teden tam in pol smo pa prišli direkt za Slovenijo, ker se nam je malo mudilo, ker sva nadaljavo posvojila psa in so nas čakali. In mene je čakala služba, dobra priložnost za službo, ne? Ja, itak. Brivence v Grosuplju in v bistvu že prej nas smo startali, je bilo to nekje v ozadju, ne, da se to odpira, da se bo to odprl. In jaz sem bil, jaz sem jih poznal in jaz sem vedel, da bojo oni to naredili res proper, ne. In Brivenca, vsaka pride not, mora verjetno, to zgleda res dobro, ker je tudi en od lastnikov, Blaž Rnec, on se ukvarja s tem notranjim dizajnom, ne, v bistvu restaurira stara pohištva in oni tudi recimo Pop's Place so on uredili, Nebo so on uredili in dejansko je to high-end pohištvo in tudi v Brivenci tega ne manjka, ne, in je dejansko tako res wow, pult recimo, ki ga imamo za strišče, je po meri narejen v krogu iz marmorja, ne, kar je meni tako wow, ne, da daš nekaj tazga noter v Brivencu, se mi zdi kar tako. To je res nekaj posebej. Ne? In jaz sem vedel, da bo ta Brivence v redu, vmes so me pol pisali in to je bil pol dodaten razlog, da se sem vedel, v bistvu prvi razlog je bila Brivenca, dodatni razlog, da grejo pa tako, je bil pa pač tudi naša psička Numi in takrat, ko sem se za to odločila, je bilo pa ta malo hitrejša pot nazaj. Tudi Nemčija nama ni bila tako, se nama ni zdela nekaj zanimiva, ne, kaj videti. Kje ste bili po Nemčiji? Dejansko nač tudi praktično Bebling in tem, da so moji single finger, kje se že tam odglavali okoli Stuttgarta. V Nemčiji sva že bila, jaz sem bila že večkrat v Nemčiji, na več lokacijah pa me nikoli ni prav neki navdušila. Dejansko, najbolj všeč nam je bila Norveška itak in Danska, kar sva pač uspela videti. Norveška pa pač drug svet. Sem videl, ja, po slikah, tudi recimo mene, ki sem spremljal malo samo po socialnih vrst, ne, sem zdelo Norveška najbolj pritegnila. Ja. Mislim, se recimo Finska je tudi lepa, ne, je tudi ful lepa, mogoče ni take razlike s Slovenijo, ne, ko smo prišli pa na Norveško, je pa res prav drugi svet, pač, druga narava, drugo kamenje, drugo skalovje, drugo morje. In mogoče zaradi tega še toliko bolj pritegne, ne, ker Finska je mogoče že malo bolj podobna Sloveniji, pač so jezera, so te gozdovi in to, ne, pač. To je vse. Finska je 170,000 jezer in gozd. In to je vse, kar imaš. Vsaka destinacija, ki priješ, je tako, prve 3 dni, ne, ki se pelaš, pa priješ Lekle jezero, ki lahko spijo zraven. Lekle jezero, ki lahko spijo zraven. Lekle jezero, ki lahko spijo. Lekle je še en jezero, ki lahko spijo zraven. Wow, ne. Po bistvu je to, ne, navadiš se, da je posod ful dobro. Dejansko spati zraven jezera, ki v Sloveniji ne moš. Je prepovedan in vse, in ima to zaščiteno, ker je premajhna. No, reč, Finska, recimo, nekaj smo zdaj pri Finski, je pa ogromna, ima toliko jezer in tega, da
nima niti razloga, zakaj bi prepovedal, da tam ne smeš spati, ker je pač ne morajo na vseh jezerih narediti kempa, ker tudi ni razloga, da bi ga imel. In dejansko je tudi povsod na Skandinaviji veliko bolj dovoljen spati, kot v Sloveniji. Ampak meni je razumljiv, ker Norveška sama je ogromna in dejansko je toliko narave, da zakaj bi zdaj to omejil. Slovenija je majhna, najbolj zanimiva je Gorenjska, Triglavski narodni park in to, Boka in Bled, to je najbolj zanimivo, gore, hribi, reke. In dejansko, če daš vse turiste v tisti kot, ki pride v Slovenijo, to bi bil kombi par kombiju, to bi bilo narava, bi bila umazana, tu imaš te nekulturne, ki pustijo smeti, in včasih je tudi mi prišel na kakšno lokacijo, ki so bile smeti, ki sem navidel, da je bo dala to malo skupaj, pa vrglo smeti ali pa kakorkoli, ker ti je škoda, ker se v bistvu, če bomo tako delali, nam bojo povsod prepovedali spati. In je v bistvu bolj škoda se pač uničati to, ker to se mi zdi, da tista svoboda, ki jo imaš. Najbolj nikoli ne bo pozabil tega, ki so bili na Danskem, ki si dejansko lahko bil na plaži, peščeni plaži, si lahko bil z avtom, v bistvu s kombijo in to čimerkoli. Nisi se smel spati, ker dejansko bi bilo to polno, tam bi se folk zakampiral, bil en teden tam, plaža imaš, tečeš iz avta direkt na plažo, vse peščeno, to je bilo full lokacija. In tega ne bom pozabil, ker odpreš vrata od kombija, pogledaš ven in stopiš na mivko in narediš kot 20 korakov, da si v morju. To je bilo najbolj fenomenalno. Od tega potovanja je to bilo, plus smo zdaj pač v Norveško, ki je bila overall sama pač full fenomenalna, je bil ta dogodek tako najbolj tak, ker se ti vtisne, da si z nekim kombijom parkiran svojo pač jasno hiško, si parkiran direkt na plaži, in to je bil tisti vrhunc ta poti do doma, bi rekel. Ja, takrat smo bila že skoraj tako 90%, da se vračava in nam je bilo še to, mogoče tako, še dodatno malo čustveno slovo od tega načina življenja in sva ful vesela, sva pač naletela na to plažo, da sva pač tako se poslovila kao, varianta. Ja. Koliko cajta sta bila na poti? Slame pol let, 5 mesecev, nekaj tazga. Junija sva šla, konec oktobra sva se vrnila. Imaš tako izračunano, koliko kilometrov ratala? Mislim, da je skoraj okroglih 15,000. Luštja. Pa tako, iskreno, pa če z avtom naredim dosti kilometrov, se naredim po 30 plus na let, z avtom, ki zapeljam. In se mi je zdel po eni strani velik, po eni strani se mi pa zdel malo. Se rekel, vi sva toliko videla, toliko sva prevozila. Nisva vozila samo direkt sem, pa gor pa nazaj dol. Še dejansko vračala sva se. Vmes je prišla sestra, Tena, je šla na letališče iskat Helsinki, v bistvu še nižji, ne Helsinki, v Oslo, še nižji od Osla dol, a na drugo letališče so prišla iskat in smo šli nazaj na fjorde. Zato je prišla tudi za 2 tedna, je pol na koncu podaljšala. In se mi na koncu zdel mogoče malo, sva pa prišla direkt pol za servis in vse, Če ne bi se mogla to nekje na Norveškem, tam pa ne vem, če je Google plačal, se je navadil ne s kombije. Bi naj rekel polje, je šel shodil, odvil tisti čep, polje, ne vem kam bi ga dal, ima polje nov naliv in šel naprej. In zdaj tam, če bi plačal za servis, moje, da bi dal malo več. Je bilo pa 15,000 kilometrov, za benzin je šlo največ. Če sem preračunal 10 let. Saj, pač benzin in hrana so bili glavni stroški. Vse ostalo, niti nisva neki tako si ekstra kaj prvoščali, karkoli. Pač en razlog so bili tudi psi. Mi smo šli kar poleti do Norveške, so kar bile temperature. Ne moreš lih psa pač pustiti v avtu, da bi šli mi ta čas v muzej, pa čeprav tudi nisva lih neki od muzejev in tega, iskreno. Nisva pač tako zapravljala, nisva tako neki ekstra, pač glavno je bilo, kar je bilo benzina in hrane. Pa še to ne vem, koliko je na koncu sploh zneslo, mi je ful žal, da si nisva pisala. Benzin na grobo, mislim, da je prišel ful 3,000. Aha, no bom. Recimo, Če sam priračunamo, da je bil prečen benzin 2 evra na liter, recimo prej do Norveške, recimo je bilo pod 2, recimo nekje, in polno Norveške je bilo čez 2. Tako da recimo neko povprečje, če bi rekel 2 litra, 10 litrov na 100 km, da je bil v povprečju, smo prišli 15 evrov, na 3 evre. Se sem mislil tako, da gre več, da bi šlo več za benzin, za tako, ker sta bila res po celi Evropi, na konci prije 50 evrov, vse ta
Okay, to se še da. To se še da. Vse pač v bistvu ne vem, ja, neki je bilo dati za bencin, ampak se mi zdi, da je, če je bil to edini strošek, ki so ga imeli v 5 mesecih, če razdeljeva do 300 evrov, 325 evrov na mesec, za nekaj, govorim, 550 evrov na mesec. Ne, to je za garsonjero v Ljubljani, ga ne dobiš. Pa zato, recimo, ker ne rabiš nikjer plačavati za kamping in to, ne, ker recimo to se prav drugač, ne, tle in Slovenija in Hrvaška, ne, kamorkoli greš, se ne smeš nikamor parkirati. Tudi recimo gor, vidim, so ljudje ful občutljivi, vem, lani poletje, kdaj je bilo en se v Brdih parkiral in kamper tam pri vodi, no, in tam pri teh koritih in to, in so ljudje začeli popizdevati, to pač ne gre tako, mislim, sej pač, ja, mislim, vse po eni strani, ko si prej rekel, ne, pač, če bi vsi to delali, bi kar naenkrat bi bilo peštano, bi bilo preveč vse, ne, po drugi strani pa se ni nič tazane, mislim, če se da po Evropi, da lahko reš kamorkoli in da pač kamorkoli se... Ja, mi v vseh državah, ki smo bila, pač ni bilo tega problema, je bilo divje kampiranje dovoljeno, povsod, kjer smo bila. In pač dejansko ful lepe lokacije lahko najdeš in večinoma je bilo vse čisto, ne. Pač ljudje tudi spoštujejo to, ne, da pač so lahko tam zastonj, da pač ne, si na taki lokaciji tako lepi in da si pač tam zastonj in folk spoštuje, se ni to, mislim, ne. Ja. Meni se to zdi, da če si tak človek, da greš tako, si tudi tak človek, da spoštuješ te stvari. Večinoma to, kar je bilo umazano, ker sem prej rekel, je bilo rečeno od kakšnih domačinov, ki so prišli tam na en piknik, ne, oziroma domačinov, zdaj na grobo govorim, ampak verjetno taki, ki smo mi, ki gremo tako po svetu in dejansko cenimo to čistočo in to, da pustimo, koliko je bilo, se mi zdi, da noben od nas ni tak, ne, da bi pa tam pa pustil svinjarija. Ko so pa ljudje, recimo, Skandinavci in to, kako ste imeli ki kontakte oziroma domačini in tako nasplošno. Oni pravijo, da so ful taki zaprti oziroma da so malo bolj hladni ljudje, ali niso dobila tak občutek. Meni se zdi, to, kar sem videl imela kontaktu z njimi, se mi zdi, da so bili kar tako prijazni. Sicer res prav z domačini se nekaj zelo nisi pogovarjali, ker večinoma tam, kjer sva bila, so bili tudi taki kamila, dejansko turisti, ampak načeloma se mi zdeli več ali manj tako prijazni in edina angleščina je bila tako, se mi zdi, se ne spomnim več v bistvu. Tukaj je bilo državo, da pač nekaj ne zna zdaj, a je bila to Norveška ali ne, spet smo bili pa edini, za eno državo, ki sem ga strigel, smo se res tako, smo bili parkirani en za drugega, smo se tako malo pogovarjali in to. On mislim, da je še zdaj na poti, Emil, če se ne motim, je še zdaj na poti, on je pa v bistvu, kaj bi rekel, varianta, ja, bolj mi za... Carpenter, ne vem, ko je to pravi, smo iskali besede, sam ni prav samo za ne vem, po hiš, to je prav dejansko, on je rekel, on ima porodje za vse. In jaz kar najbližji tega, kar je on meni razlagal, je bil hišnik. Prav nečko za vse, on je pač potoval okoli in če ga je kdo rabil, pač je šel popraviti računu in šel. Tako da mislim, da je ono zdaj pa že en let pa nekaj na poti. Kar je bil tudi na en plan biti en let. Mislim, plan, želja je bila, neka želja je bila, da bi pač, midva sva šla v to, nisva šla v to, ok, greva potovati za par mesecev, ampak je bilo tako, greva živeti, ne. Midva sva pač živela v kombiju in neka želja je bila pač biti čim več časa, ne. Sva si ful želela biti vsaj 1 leto, recimo, da pač bi lahko obdelali dejansko celo Evropo, ne. Hotela sva končati nekje Španija, Portugalska. Pač pol se obrnilo, ko se obrnilo in sva prišla prej domov. Planov pa dejansko nismo imeli, sploh še po poti, midva za naslednji dan nisva vedela, kam bova šla, kaj bova, ne. Tako da pač iz dneva v dan sva se pol odločila in glede na vreme, in glede na to, a nam je bila všeč lokacija. Če nam je bila, recimo sva bila na eni lokaciji, ki pač tako slučajno sva se ustavila, samo za pojest kosilo in nam je na koncu bila tako lepa, da sva pač tam ostala 3 dni. Pa še sva se pol vrala, še enkrat. Še sestro. Pa to, nikoli ne bi rekel, da je to kje posebej, ampak je bila tako, ob cesti je bila ena potka, v bistvu mi sem uporabljala aplikacijo Park for Night, to je aplikacija, ki je namenjena za, kjer lahko parkiraš in prespiš in greš naprej.
In dejansko je bila tam lokacija in jaz sem to videl, ok, cool, nekaj lokacije, ki neki pojezijo se ostati. Prideva tja, imela sem prostor, mislim, da so bili 3 različni za parkirati, mi sem bila na enem, ki sem lahko sama, bil je on pronarejen kurišče, tam so se spekla krompir in to je bil najboljši krompir, ki se ga jedla po moje na celem potovanju in to je bilo najboljši. Že sam ta žar, ta kurišče je bil fenomenalen. Zraven je bila reka, da so lahko, ne vem, se malo umila, se oprala stvari, kar sem imela tako za spucati, samo krožnike in to, brez čistil. In nam je bilo tako dober vibe tam, tako umirjeno, ceste se ni slišal, ker si bil odmaknjen v gozdu, dejansko ljudi ni bilo mem, avtov ni bilo in je bilo dejansko ful dober tam. Dejansko tam, tista lokacija je bila tako random, kot nikoli ne moš planirati, kje boš pa zakaj boš. Lahko si, tam bo pa ful dober, pa greš in si tako, ok, zdaj sem vse videl, kaj zdaj grem naprej. In tudi recimo ta Roma, plaža, ki so bila na Danskem, so bila en dan, naslednji dan smo imeli že plan iti naprej, so se vzeli pol ure, približno, pa še malo več, da so lahko spala. Naslednji dan je bil sonce, so rekli, kaj je še enkrat. In so šli nazaj spet teh pol ure, 40 minut, so šli nazaj na to plažo. In je bilo pač spet, ker je bilo res tako dobro in pa sonce, so rekli, to moramo izkoristiti in so šli nazaj. In takrat so se zakopala. Takrat so stala v Milki. Kaj ste se zakopala? Ja, v s Milki. kombijem? Res? Ni šlo v pole. Je bilo v bistvu in jaz nisem vedel, da je to. V bistvu sem vedel in sem šel naprej, da bi obrnil, ker so bili neki kulički, ker da tam naprej pa 4x4. In mi je zašla naprej, videla so še neke kombije, ki se mi niso zdeli 4x4 in tudi med njimi niso bili, ampak so bili pač malo pogumni. Jaz sem rekel, ok, zdaj obrnem nazaj, da je zaključen nazaj na ono mesto, ki so bila. In itak sem mogel obrniti kombi, ki so bila na tej strani vrata in nekaj odkreješ, da je proti morju. In sem obračal in so zakopali gume. In potem se matala prije ven in potem sem tam vlada spet taki ljudje, ki potujejo in to. In to si ne rabiš vprašati, vidi en, da je prišel pomagati, vidi drugi, da imaš nek problem, potem sem prišel in se bilo, ne vem, 6 je porinil, sem porinil ven in sem sam odpeljal. Tako da v bistvu je to, in to je ful dober, kako lahko ljudje, ki se ne razumejo, ker ne rabiš 2 besedi povedati, in se pač razumeš, veš, kaj je in si pomagaš med sabo. In je res dober film. Ja, tukaj rata oni skupnost, community. Ja. Veš, vidiš ljudje, ki z istim mindsetom oziroma iste te veščine, vrline in to je pa, da si pomagaš med sabo. Dejansko dosti protko domačinov niti nisva spoznala, tudi če so bili pač, ne vem, da so bili državljani tiste države, so še vedno so potovali iz drugega dela države. To so mi večinoma spoznali. Edino tam si strigune študente, nismo spoznali, pa oni so ti neki par stvari povedali, tako kakšne so recimo plače in tako študentsko dela. In visoko euro. 200 evrov. Za delo tam. Samo je pa standard toliko višji, da pač eno z drugim. Ni plača, stroški, to, kar sem vedela, ni 4-krat višji, kot recimo v Sloveniji, ker so bile plače študentske 5 evrov na uro in so bile 20, se mi ni zdelo, da so bili te stvari, ki sem mi dovedla, ne vem, voda, hrana in to, se mi ni zdelo, da je 4-krat dražji, kot kar pri nas. In dejansko za to delo, ki sta ga ona da počela, ona da sta v bistvu mogla biti tam v eno zaboju, sta bila notar, pač on delovski, notar sta imela in zagret, in elektriko, internet, vse, in sta mislim, da gledala serije, kot sta ona mi govorila. In potem sta mogla ven, zato da sta spuščala te avte naprej in sta v bistvu mogla slikati tabelco, zapisati tabelco nekaj, ker oni imajo tako narejen, da v bistvu ti pol prek te tabelce ti trga, da plačaš treje. In se rekel, tako del, ki v bistvu moraš iti ven za tistih 15 minut in pa 45 minut čakaš in gledaš serije, gledaš filme in delaš kar hočeš, se rekel. Idealna študentska služba. Fenomenalno. Jaz sem tudi spoznal enega Poljaka, ki je pa rekel, da je pa njegov brat tukaj in je v bistvu prišel sem delati, za zaslužiti in pa tudi on prišel. In je prišel najprej za čez poletje, zdaj je pa prišel tokrat je bil pa celo leto. Je rekel, prišel delati in v bistvu rekel, da mu je tako fajn, da v bistvu mogoče bo to ostalo še naprej. In je to zajo, da greš tja, malo študentsko, malo za čeferiti in na koncu ostaneš pol za
za skozi, ne, Zanimivo. za daljši čas. Zanimivo, verjetno tudi, ker so ful dolgi dnevi, na Ja. Finska, Norveška, ne. Verjetno tam je svetlo, dokdaj je, ali je sploh noč, ali kako. Dejansko gre sonce samo tako dol v en res zelo ne zaide prav Prav temeni. mesec, recimo je, da prav sonce je pač po zgor. In zdaj govorijo tudi, njih mečka se zakrije, pa ne znam, ok, še zmeraj dan. In v bistvu na začetku je bilo prav težko je se pripraviti Za spat, ne. Ja, bioritem se nam je spremenil totalno. To sem ti vprašal, kako pa le tu vpliva, ne, ker pač itak smo navajeni na bioritem, ne, itak že zdaj recimo meni, kdaj je bilo sploh na začetku poletja, težko zaspati, ker je svetlo do 10 ure zvečer, pismo 11 ura nisi še zaspan, je težko zaspati, pa slabo spiš pole, pa drug dan se spudiš slab, ne, pole pa sploh verjetno je še toliko težje. Ne, kaj, da so hodili tudi ob 2 zjutraj spat. Pač. Pa nisi imel feelinga, da je Ja. 2 zjutraj ura, ker je pač. Ni še teme bilo. No. Po drugi strani pa ful dobro, ker pač imaš res cel dan za izkoristiti. Ne, imaš pač, ne vem, trgovine so recimo do 11 odprte. Ne? Veš, so navajeni na ta način življenja. Ne? Ne Imaš vem. pa kontrast na drugi strani, pa zima, nekaj polepa, ni sonca, oziroma hamaš, koliko je hamaš, ne. Jaz se spomnim, ko sem bil majhen, pa se ti je starši rekel, ko se luči pržgejo, pridi domov. Si kako je tam fara, ne. Pridi domov, noč. Sonce, prije tako, da ti paše, in tam po mojke izkoristiš. Ja, Je zanimivo, ker ljudje dejansko ne, so ob 2-3 zjutraj se hodili kopati. a res. To je bilo meni tako, wow, ne. In po dežju, igrišča, fora. Ja. Mislim, polna, zdaj primerjamo. Zunaj je čez nima. dan, ne, ampak je dejansko bilo igrišče, ki so se otroci igrali, starši so bili tam, ljudje so bili na sprehodi, tudi ko je bil dež, to je bilo meni najbolj zanimivo. Ker dejansko ni to, zdaj pa ne grem ven, ker dežuje, ne. Ampak je bilo, grem ven, grem s plaščem, Ja. grem z dežnikom ali pa kakorkoli, imel škornjega, ne. Saj tam mogoče se malo bolj pripravlja za te, ker je isto vreme, skoraj v Londonu, Angliji. Ja, se verjetno tam niktil sem Še že, ja. ker vreme je bolj tako, dosti dežja, mehleno in tako. Mi sem imela kar srečo, sem imela kar srečo, fenomenalno vreme sem imela, ker so bila Norveščina v fotih, ker so bila v Kenningswijderu. Tam sem imela vreme tako vroče. To si ne boš predstavljala, ker sem bil 2 dni prej si bil v Kolovarju, mogoče si že kakšni jakte izmišljal, čez 2 dni je bilo vroče, zelo vroče, 25 stopinj, ne. Ampak mi sem šla pol dan, sem šla nekam, da smo šli hoditi na Inferib in danes teče iz tebe. In tam se zapol tudi tisti dan, sem šla na SUV, tako, me prijatelji gledajo, kaj je stava, ne, je voda ledena, 4 stopinje, 5 stopinje, koliko sem gledal neto, ima ta voda, tako kristalno čista. Jaz sem rekel, zdaj sem not. Sem rabo nekaj časa, ne, ampak ker sem prišel noter, ni bilo sploh tako hudo, ne, je bilo bolj tisto, ki je snovo noter, Ja, te stisne, ne. se to je ta ledene kopeli in pač to, ne, pač samo v glavi, ne, spraviti se moraš noter, jaz vem čez to bolečino, poleg se enkrat noter je pa dobro, ne, oziroma je dobro, ko priješ ven je dobro, ne, ker ne čutiš nič, ne, ker vse je ono, kodor feeling, pač vsi rdeč. Ono vodo se ne grem kopati, mi je bilo žal skozi, ne, ker tisto bilo pa, jaz toliko lepe vode nisem, to si videl, v najbolj globoko je bilo 10 metrov, si videl do dal, vsako ribo, ki je plavala, si videl, to je danes bilo to kristalno, ki je pač toliko mrzla in čista in čist drugače, kot kar klene, ko ideš na Neonesnažno. pa ti lepe, je to mazala, nekaj toliko ljudi, tam pa dejansko se niti ljudje ne kopajo, ne greš smeti noter, kreme, ki jih mažeš, ne greš noter v vodo in se pozna, in to je bilo res, bi jim vložil še nas, če ne bi šel. Na začetku sem bil res tako. Pokaj sem bil noter, tako atopsa, zakaj sem tako dolg, če prijepan, je prav prijetni. Ja, verjetno malo drugačen feeling, kad greš v tako mrzlo vodo poleti ali po zimi, ne, po zimi je še bolj smiziv v njih. Še težje je se spraviti noter, ne, tako da. Ne, jaz imam pa eno prijateljico, ki je pa prav živela, mislim, da je 1,5 leta na Finskem, je rekla, da je ful všeč, ne, da se prav zaljubila, pole mislim, da se je tudi začela učiti tudi finsko in to, so jim bili pa ful všeč ljudje, taki odprti, pa ona še taka jo zanima, malo bolj te meditacije in take stvari in je rekla, da je bilo top, ne. Ja, meni se tudi ne zdijo zaprti Skandinavci. No. Meni se, kamorkoli smo prišli, ok, so res pač smo imeli stik bolj s temi well-liferji in to, ker so nasplošno mogoče bolj odprti ljudje. Ne. In ja, tudi Finska je pač meni je bila tudi ful lepa, ne, pač tudi kaj, da ste severne jelene vidiš, že to ti je ono wow, ne.
Je Pa videla prvič one pinse, te so že lose. Lose. Ogromno. Ampak dejansko je bilo tako, na cesti so bili in se je pač pred nami se je dejansko skoraj ustavil, res je počasnil in tako, če bi bilo to nekje v Sloveniji, tako pa kaj stano, daj pe, ne. Pa veš, da se strajajo za te losi in je počasno kuk dobro, ne. Dejansko jaz bi se ustavil na cesti, pa je gledal, ker so res fenomenalni, ogromni, tako res posebni. In imela so tudi sreče, da sva, dvakrat sem videla te jelene severni, pa so pa tekali tako po cesti pred nami, pa se voziš in zraven tebe teče en tako ful dober film. Mogoče nam je bilo polno žal, da nisi šla proti tja, res na sever, ne, tudi na Nordkap in to, ampak dejansko se nama ni zdelo vredno, ker se nama je zdelo, da je samo Nordkap. Vse, kar bo dosegla najbolj severno cesto. Ne, sem rekel, a mi je to neka klubca, da jim delati 50 km ali kakorkoli je bilo, vem, da je bilo ful. Da na poti do tja in nazaj ni kaj pametnega izvedeti, razen te vasi, ne. Mi je bilo pa mogoče malo žal, da nisva šla še to, ne, ker sem bila že tam, ampak znala še en razlog, bi ga še enkrat. Kaj še so pa recimo kakšni taki izzivi, taka lifestyle, prej si že malo omenil, povezava, internet in to, je bilo še kaj tazga ali samo ta recimo? Ja, tuš, WC-ji, mislim, imela sva ta kasetni WC, ne, ampak sva pač probala čim več tudi tako javne koristiti, ko vseeno, ne, pač je lažje, ne rabiš toliko hoditi čistiti in to, ne. Tuši sicer dejansko v vseh državah razen Norveška, na Norveškem so bili plačljivi, drugi pač so zastonj tuši javni, ne, na pumpah in to. Nisva imela problema. Edino na Lofotih smo se midva zadržala več kot 14 dni in sva bila brez tuša. Tam ni tušov. To ne pomeni, da sva pač vsi smrdela, ne. Še dobro, da imate izgubo med COVID-om, ne. Tako da jaz ne vem, koliko je bilo grozno, ne, prvo drugi povedem. Ne, ni bilo tako grozno, ker pač vseeno midva v kombi umava tuš, mislim, sva imela tuš, ampak zunanjega, ne. In zdaj, koliko je prijetno se tušira z mrzlo vodo zunaj, kadar je dež, ne, si znamo predstavljati. Jaz imam sicer vsaj srečo, da vem, sem bila sjene toliko mastija, da nisem rabila se v tistih 14 dneh pač vsaj glave umivati. Za njega smo pa pač pogrela vodo na štedilniku in pač v koritu spirala, ne. To je mogoče nek tak izziv, pač ne vem, še v smeri, meni se ne zdi to nek. Ne vem, eni si tega ne predstavljajo. 14 dni brez tuša, kaj, ni šans, ne. Ne prav, da se fon ne umivaš, imaš ne vem, koliko so za enake babice umivali, ne. So vzeli krpo, so vodo in se upere. Ni zdaj, da si ti tam smrdiš, švicaš, vse si stvari imaš umazane, da si tako, ne, da niti ne greš do vode. Je bila reka, se malo splakneš, ne. Ni zdaj prav tuš, ki si ga prvošaš, ne, ampak smo še zmeraj skrbeli za vse ta higienski minimum, ne. Da, če so naše babice preživele z krpo pa lavorja vodja, bomo pa tudi mi. Pa še toliko bolj ceniš, ko prideš postopno. Ja, pa tuš, ne, ko imaš neomejeno, tudi te javni WC-ji, ne, ki tuši, ja. Ko si predstavljate, da so fuj, kakšen je to javni WC, to je vse svinjsko, ne. Tam dejansko tega ni bilo, tam dejansko je bilo to čisto. In tuši so bili v redu, WC-ji so bili v redu in pač je razlika, no, med tukaj WC, tuško, pa nekje to. Ko pa recimo perilo oziroma obleke in to, a tu sta sproti malo pucala, tu si pa ne predstavljam, kar po bi... Celodneven projekt. No, to je bil mogoče nek tak, ne vem, tako pravilo, ki se nam ni dalo. Mislim, res si mogel splanirati prav en dan samo za to. To so pač ponavadi na pumpah, no, delala in ti kar gre. Najprej čakati, da je sploh pač prazen stroj, ne, mislim, a ima kdo pred tabo za pucati, ne, pol to čakati, pa ponavadi so imela več kot en stroj, ne, cun za oprat, ne. Na črpalkah so prav stroji pravni za... Ja, ampak pride ponavadi pač
po en stroj in en sušilc, ne, in pač moraš pol čakati te runde, ne, tako da ponavadi so bila kar cel dan pol na tistih pumpah. Edino na Vsaj ena milost, Finskem... ne rabiš na roke, pratne cune, v kakšnih rijekah. Edino na Finskem so imeli prav v shopping centru to prav čistilnico, smo dobila, pač tiste velike bobne in to je bilo v eni uri oprano in čau, ne. Bereš pa se še greš, ne. Imaš lahko 3, ne enkrat, ne. Tam je pa 1, pa čakaš 2 ure, 3 ure, moraš čakati, da se to ista stvar posuši. Medtem se bere druga, pa se mora ona stvar posušiti in dejansko, če se predstavljaš sam 3 ure sušenje, 6 ur, pomeni, da moraš mogoče še čakati, me še prelagaš, mogoče še niti posušen do konca, moraš začeti malo sušiti. Ti kar vzala, mi kar cel shift, bi rekel. In po naslednje, ki si že malo prej, pred ko so začeli snemati, je pa ta povezava oziroma internet. Sploh, ko sta dokumentirala na vašem profilu Lost on the Road, je pa verjetno bilo malo težko. Ja, Iklinja je bil drugi dom. Tako dolgi enijo. Še zdaj, ko se vrnemo v Ikea, go home. Internet, elektrika, hrana za stolno, mislim za stolno, pocen, ne. Za pici, za ene flaško si lahko refilu. A pa ni bilo tako, da imaš tudi zakupljene podatke po celi Evropi, ali kako je s tem, ali nista? Tudi imaš. Imaš 20 giga. 20 giga, ko objavljaš videe, res ni konc. In jaz sem kupila kartice dodatne, imela sva prenosnik, zapravo za internet, za Wi-Fi, si daš SIM kartico noter in v bistvu ti dela pod router, ne prenos. In na Finskem sem mislila, da to tu bila ta zgleda, imaš neomejeno. In na Finskem dejansko neomejeno, ampak v tujini je bilo tudi neomejena hitrost do, zdaj napamet, 50 giga. In 50 giga je spet hiter, pomeni, da nisem vedela. In vsak mesec in pa se ti omeji hitrost na 1-2 mega na sekundo, kaj ne meč. Nič, če hočeš kakor objaviti. In tam je bil najboljši, pa tudi cenovno mislim, da ni bilo drago, 25 €, če se ne motim. Medtem ko pol, ko se šla na Norveško in to, tam je bilo pa treba plačati za kartico, na kateri si dobil 50 giga, si mogel dati nekih 25 € in 50 giga to takoj, ne. Da so probali čim več slik, ko sva slike objavljala, mislim, dala na računalnik in na Lightroom in to, so probali čim več na Wi-Fi-ju, ne. Slika pa ena je, ne vem, par giga, par mega, giga. Je par mega in če daš, ne vem, 100 slik, 300 slik, to gre internet takoj, če bi 100 nalagal, je konec. Tako da ja, v temu je bilo Ikea. Najboljše je bilo, ko je bila odbojka takrat. Serios? Smo zdaj mi odbojko gledali, ne. In bolj sva Še svetovno prvenstvo, ja, svetovno prvenstvo je bilo, ja. Naši je šlo ful dobro in je pač tako sva hotla gledati, razumeš, in takrat sva bila lih na Norveškem, lih najdražji internet. In po sva iskala shopping centre, kjer lovi ven Wi-Fi, veš, kaj tak... To ga najdela. Ja, sva ga celo našla in sva bila parkirana pred shopping centrom in kradla Wi-Fi shopping centru, da sva gledala. To je bilo najboljše, ja. Enkrat sem mogla iti v Campbell, da tega sem mogla dejansko plačati Campbell. Sicer se pol izkoristila, se tam tudi upravila, ne, se stošerala in zrihtala tako par teh stvari. In pol je bil en tak, ko bi rekel, taka sobica za druženje, ne, in sem imela tam in tam je bil edino Wi-Fi, do kombija ni lovil, ne, nisem mogla pa v tam gledati, so se kupila še vse kokice, tako za pit in tako je se valjda mogla spremljati, in se je dal, smo se potrudili. Takrat pa ocena žena, ko poješ doma, daš na Slovenija, ti pa naša, kjetneš plak in dela. Pa malo moraš biti Iznajdljiv, ja. Izumljiv, ne, tako da, evo, ma se da vse, ne, tako da. Vse se da. Sploh, mislim, tudi, ne vem, itak, če ti je to želja, ne, nek tak način življenja, ti take stvari pač so ti izziv, ti niso ovira, ne, pač nisi tako, fuck, zdaj sem pa brez interneta, ne. Si tako, okej, kje čem dobiti, ne. Po eni strani še bojiš, da si malo brez interneta, da se lahko res povežeš malo, odmakneš telefone proč, ne, in pole si res... Mislim, name je bilo samo zaradi tega, ker so hotela redno objavljati, ne. To nam je bilo malo tako, no, ampak drugač pa, sej, ne vem, se ne rabiš brskati, imaš toliko stvari za gledati čez okno. Ja, nas skozi je zanimivo, ne. Doma kdaj
recimo, ko imamo pse, in izjutri vedno, je tako prva stvar, kaj ljudem odpremo, ko premo oči telefon. Kaj smo zamudili na istem? Ja, itak. Sem bil na TikToku. Poznana zgodba, ja. In nama telefone, večinoma prej v službo, nekaj delo v vrtcu. In jaz zjutraj, ko se zbudim, pa čisto, da mi prijem telefon, pogledam, če je že ona, ki je napisala, kakorkoli Instagram in to. In potem prije pes in si nami hodi, da je umaren se, da vidim. In vsakič, vsako jutro je v moji glavi isti glas, ki reče, jebeš telefon. Dej psu pozornost. In vsak, pardon, zakletje. Ker sem se spoznal. Kar, mislim, sej. Algoritmi ne prepoznajo samo angleške kletvice, ne, tako da. In vsakič se reče, pusti ta telefon, dej se son, sa boš imel 10 let, 15 let, in njeme pozornost. Telefon bo počakal, kar imaš na telefonu bo počakal, nič ne mora biti na telefonu toliko pomembno, ker to živo bitje, ki ti daje pozornost. Ne bom izpostavljal ne psa, ne venja in malo še koga drugega. In sem rekel, da so te mehne stvari, ki se ti zgodijo. Da pes pride k tebi zjutraj, ko se zbudiš, da ne pozdravi, da se stisne k tebi, da se dejansko uleže k tebi, da hoče biti zraven tebe. In to so te mehne malenkosti, ki si tako, ok, da je telefon stran, ne rabim telefona, to so stvari, za kjer živiš. Se mi gleda to, ta ljubezen, ta povezanost. Ja, samo ti telefoni s tem dopaminom, pa to override. Se moraš res zdaj upolo vmakniti proč, da res pole zaznaš to vse. Se po mojem, tudi zaradi tega, odkar sva prišla, recimo, je naš profil malo zamrznil. Pač nekako toliko sva se obadala s tem profilom, na koncu, ko sva prišla nazaj, malo nas je minilo. Mislim, rabiš to malo preklopiti na off. In ne vem, zdaj se trudva, zdaj so rekla, da bova pač začela spet malo več objavljati in to, tudi bova imela kaj objavljati. Ampak tako, mi ni niti škoda, da pač je zamrznil profil. Se mi ne zdi spet toliko vredno vlagati v tisti profil, koliko mi je pač vredno to, da smo skupaj, da pač preživljamo čas v naravi in tako naprej, pa ne rabim pač tega dokumentirati. To gre za ful časa za to. Si misliš, eno objavila, nekaj povedala, pa je še napisala za eno tako objava, 15 minut, tako je. Pa to objava, ki ti pogledaš v 15 sekundah in je vložen pa veliko več truda, kakor pač minuto nazaj. In včasih je trajalo tudi, ne vem, pol ure, kje so slike, ki so jih objavljala, ki si mogel slikati, pa si mogel to, v bistvu svoj čas, ki si bil nekje, ki bi lahko dejansko že sam tako užival. Si vzel čas, da si dejansko še sliko snemal, da si imel bolj za objavljati. Pol si to, ko si naredil, si mogel editati, da slike pašajo skupaj, da izgledajo dobro. In koliko je bilo to enega dneva, da je prišla slika, da sem prišla na lokacijo, da je prišla slika v fotoaparat, da je prišla iz fotoaparata na računalnik, iz računalnika v Lightroom, iz Lightrooma na telefon, da si bolj lahko to objavil, je full časa. Dejansko smo bila tudi po cele dneve lahko, cel dan smo bila v IKEA lih zaradi tega lahko kdaj ne. Pač zaradi tega, da smo pač vse slike prenašala in tako naprej, da nismo rabila svojega interneta, ne. Ja, se zadnjič smo imeli tako z nekom od tega debate, ta socialna omrežja. Ti se toliko cajta obadaš s to sliko, ne objaviš in potem na koncu lahko dobiš 100 lajkov. Ma nimaš nič od tega. Mislim, ok, se ti rase profil, ti smo si vložil pa par ur v to. Zdaj, koliko ti bo tista dobra slika potegla na novih followerjih, tudi če ti potegne nove followerje, koliko tistih followerjev bo poleg kupilo tvoje storitev. Ful malo, ne. In zdaj poleg se moraš dobro pomisliti, da se ti splača toliko cajta vlagati v to, ali pa če že delaš nekaj drugega. Mislim, oboje pa itak je fajn imeti, da imaš neko platformo, neke profile, poleg kažeš ljudem, ki delati. Zdaj smo podobno tle s podcastami in poleg ta Conquering Burnout, ki sem delal, je pač tudi ful cajta noter, pa kdaj ti prav malo mini, ker ne vidiš neka odziva in to, in da so pravi. Pa tudi ljudje, ki ti so spremljali, recimo jaz zdaj vidim kot content creator, pač koliko pomeni, da ti napišeš nekomu, ti ful dobro objava, pa recimo, da stisneš like, pa stisneš share, to smo se isto zadnjič s Tomijom Činejem dobili, ker smo se dobili, smo govorili, On pa dela bolj video te z plesnih nastopov in to je tudi rekel, pismo mi gre toliko enega dela, toliko ene kreative in poleg ljudje pa ne stisnejo niti like, pač.
In to prav uno te pole malo prizadalo. Recimo, jaz imam na Instagramu pa TikToku, večinoma na TikToku, ker na TikToku ti večinoma meče nove stvari, na Instagramu večinoma follow, je bolj malo teh sponzoriranih objav, ki jih vidiš pa reko, ok, zdaj pa ti tam like. In jaz recimo na TikToku, ko vidim, njega poznam, like, če je lelov, še koment, drugače pa vedno repost, vedno dam repost, tudi če je video, ki me ne zanima, dam repost, ker najmanj ne stane to, da podpiram nekoga, ki ga pozna. Točno to. Imam, ne vem, kolege, se ne družimo več. Vsak video, ki ga objavim, repostam. Imam bivšega soigralca, ki isto dela, isto neke podcaste snema, Jure Lahara, ima pa bolj te marketing in to. In isto, vsak podcast, ki ga vidim, vsak TikTok, ki ga vidim, like, večer komentiram in vedno repost in vedno dam copy link. Ker to mene najmanj stane. Ja, se to. Tebe pa ful podprem. Gledam on video enkrat, dvakrat do konca, zaradi tega, da je večji ogled, ne, zaradi tega, da on je pa dvakrat ali pa trikrat pogledal en video, zato mi je fajn, če niso videi dolgi 3 minute, ne. Ker tudi nimaš fokusa 3 minute poslušati eno stvar, ker si na neki platformi, ker so videi zanimivi tistih 15 sekund, ne, da dobiš tisti push, da te skozi neki, da te skozi neki malo nasmeje pa neki. In pa pogledam dvakrat, trikrat, ne, repostam, shaream, pravi nisem, tisti copy link, hejtek naredi največ, pa še celo poštam, če imam koga, ki vem, da bi ga to zanimalo, me še celo poštam. In toliko malo te stane. Ne? Ja, se to, mislim, tistemu ustvarjalcu pa ful pomeni to, pa hkrati algoritem prepoznane, pole je že lažje malo, da te vrže ven in tako. Se predstavljate, da so, ne vem, zdaj boš objavil nekaj na TikTok, pa bomo sam 10 ljudi, ki te poznajo. Pa so tvoji bližniki, prijatelji ali pa ne vem, sam prijatelji, ki te poznajo, da bi samo oni to naredili. To je 10 repostov, ki jih vidi toliko več ljudi. Ja, se to. 10 lajkov, ki nekaj naredijo in 10 copy link, ne. In tega toliko ne dobiš od tega, da tebe pa je samo 10 ljudi to naredili. Zdaj, ki teh 10 to naredi, pa pol naslovnih 10 to naredijo, da vsaki 10 to je 100 ljudi, ki to naredi, pa za nekaj, kar si ti vložil ful več energije, sebe se daš noter. Ja, samo ljudje se ne zavedajo, koliko to pomeni. Ja, dokler tega sam ne delaš, ne veš. Ja, malo se jim ne da, malo je tudi fušijo od zadaj, malo noče, da vidijo ljudje, ki zdaj jaz delim tudi tle, ki si bojo ljudje miselni, da jaz podpiram karkoli, pač ne vem, ki uno treče, na konci pač, itak ti samo pač na Instagramu storih, samo pač, ne. Ja. Se mi zdi, to je rekel, da je folk fauš. Je tako, ne, ta na Instagramu sem nekaj objavila, poslušaj. Onda toliko v to noter, da si ne znaš predstavljati, koliko je dejansko noter. Enkrat, ki si mogoče na tej strani, se rečeš, se to bi lahko pomot, ne, to bi lahko tudi jaz delal. Vsak dan da 10 storijev, vsak dan da novo objavo dor, praktično. To je ful enega razmišljanja. To je ful enega planiranja, to je ful enega, nekaj moram dati. Zato dosti vidimo po kakšnih teh influencerjih, ki dajo video, da se tako, koga to briga? Nobenega. Ampak prva stvar je, ti moraš imeti hejterje, če hočeš uspeti. Če te ne bo noben sovražil, ne bo noben vedel za te. Ker najlažje reči, ta je za nič, le tega pa ta dela. Veliko težje nekomu reči, svaka čast. Čestita, ful ti gre dober, upam, da ne bo uspel, ne? Jaz recimo, kolega je začel snemati vlogi in njega to ful zanima, pa ful bi vlogu, pa ful imel željo, da bi to delal malo več, ker je imel malo večjo kamero in to kamero držati, že tako jo imeti in to si gleda, kaj ti delaš, ne? In takrat so li prodali, on bi se rekel, da zdaj nekaj viška, da ti kupim kamero. Sem kupil kamero, lične fanti iz Gorice je prodajal. Se ko pa kaj je, mene ta denar na računu nič ne pomaga, če pa jaz tako njemu enemu pomagam. Enkrat bo uspel, če mu rata, ker vidiš, da mu pač na želje. Sem ga podporil na tak način, ker nisem vedel drugače, kako bi ga podporil, so kaj, ali je to, da ti bo lažje. In on je s to kamero začel ful več snemati. On me dejansko zdaj lahko 2 kota, s katerih snema, kad dela revije za stvari iz AliExpressa, recimo. Pol, kakor gre, snema. Mene malo žal, da je nekaj tedenske vloge delati, to me malo žal za te, ker se ne da so bili ful dobri, pa ful zabavni, ampak je šlo v pravo smer. Ne se mi zdi, da bi pač z letom, 2, 3 tega konstantnega delanja bi prišel nekam, ne. Se čez 5 let, ko boš pogledal nazaj, pa ko boš imel, ne vem,
5.000 ali pa 10.000 sledilcev, bi vidko, dolga pot je bila, ne. Nekateri te pa spoznaš, da takrat preko leta je pa slaven in doles, ne. To sem imel eno debato z eno stranko, ne, z Brivc, in je se prišel strišt, oziroma urejal grado, in je rekel, jaz sem imel firmo od svega 18-19 leta, mislim, da je, koliko se zdaj lagal, mislim, da 8 let je rekel, in ni šlo, je zaprl. Čez par let je odprl še enkrat firmo in zdaj ta firma dela zelo dobro. Ne? Mislim, da ima neko gradnjo ali izris gradbenih pač teh projektov in zdaj mu gre zelo dobro. In jaz ga danes vidim, da kolega te moj rata, veš, ta eno firmo je odprl, bolj se z novim Volvo tam, ne, z ne vem kakšno opremo, mislim, fuck. Vidiš drugega, ne, srečaš tam tudi, ne, sem tam, dosti je teh poslovnežev tam v Grosuplju, skodijo, to so ta lokal in mene par se jih strije po meni, srečaš, fuck, tak avtovoz, ne, ta noga GLS-a, to je avto dražje, kot stanovanje, ne, srečaš, kako se lahko s tem vozaš, ne, si rečeš, te moj ratal, je uspel, ne. Ni uspel, on je garal, ne? Mi ne vidimo, da je on delal 24/7, on se je odrekel, on je imel družbe, on je imel prijateljev takrat, ne? On je imel znance, ki so se slišali na vsake torcajta, ki so si pomagali. Zdaj ima pa pač obraduje te sadove, ki jih on sadil prejšnjih 10-15 let, ne? Pa to so ljudje, ki jih pogledaš, pa bi rekel, to je star 30-40 let, ne? To so stari tudi 50-60, pa ti niti ne zgledajo mogoče, ne? Marsikdo zgleda. Eno od šefov bi jaz rekel, ne, da je 5 let starejši od mene, je 40 let star in zdaj uživa. Jaz imam še 10-12 let, da sem 40. Jaz imam 12 let nekaj, da gradim. In ne bom pozabil, kaj je moj brat prvič rekel, ja, ti strižeš, pa služiš 15 € na stranko, kaj pa strižeš v pol ure, pa strižeš 2 stranki 30 € na uro, jaz bi tudi. Sem rekel, ja, po 8-10 letih jaz računam toliko. Kje so bili ki se strigli za ston, ki se strigli za 3 €, 5 €, 7 €, 12 €. To je rasej. Si rekel, ne bo tvoja želja biti brivc, pa služiti ta denar. Ti deli nekaj, kar tebe veseli. In ti boš lahko čez 10 let računal tako ceno, da bo tako, fuck, ta pa zasluži toliko na uro, ne. In brivstvo je tako zdaj šlo full gore. Zdaj je cena mojega striženja, ne vem, 24 €, 35 € z brado, pa marsikdo reče, to je veliko. Pa nisem še niti pri najdražjih. Ki so najdražji v Ljubljani, ki imajo 70 € komplet, ne. In vsak nisem, ta pa zdaj iz šola naredil, pa končal, pa zdaj pa računal, ne. Jaz sem 12-13 let delal to 24 ur na dan sem delal v polnoči, sem hodil strižt košarkaše, ne vem, iz Olimpije recimo, ne. Sem hodil v Poreč strižt košarkaše, ko so prišli na priprave. Sem šel, ne vem kam se strižt, v Nov Mest sem hodil strižt iz Ljubljana. In to je bilo vse, sem delal za to, da sem danes lahko tam, kjer sem. Vsak pa vid sem to. To je problem socialnih omrežij, ki ti ustvarjajo tisto, uspehe čez noč, pa mogoče kakšno leto, 2, ne, ni tako, pač ti moraš 5-10 let graditi, to se rekel, konstantno, zmerno več in pole je tudi ta krivulja je eksponentna, ne, ker si preko ti uspe, si prav na nuli, ne, in pole, kad ti enkrat zalaufa, pa tako hor, ne. To je ta eksponentna krivulja, ne. Recimo vprašanje, ki ga želim da vemo, da imam sodelavka, imam neke isto brivka, pa je to, ona tako od šole in tečaja je pol leta, recimo. In ima cenejšo ceno. Je tako, zakaj ima pa ona 18? Se rekel, ko bo ona delala 12 let, bo ti to ona imela 40 let. Oziroma ne 12 let, ko bo prišla na en nivo, ko bo lahko upravičila to ceno. Se rekel, ne more ona 6 mesecev delati, pa imeti isto ceno, kaj jaz, ker delam to 12 let, pa sem veliko več vložil v to, kar danes delaj. In prvo pri meni je konstantnost frizure. Ne bo enkrat dobrega slabo, ne bo nihanja, ne? Ali pa ne bo rekel, da ne bo nihanja, ne bo to odstopanja, da bo slabo, naslednjič bo dobro, ampak bo šlo z dobro in bo kle nekje, ne? Tam. In se mi zdi, da je pri njej, pa bo recimo, enkrat bo dobro, enkrat bo slabo. Ni pozornosti na detajle, ki jo jaz imam. In jaz videl stvari, ki jih ona niti še ne pomislil, da bi jih mogla videti. Kaj pride z izkušnjami. To je, ne moraš ti moraš upravičiti svojo ceno. Točno to je. Se to pole ljudje, ne vem, kako lahko toliko računa, ima kvaliteta, ne, mislim, ti so tudi neki stane, ne. Ampak ta socialna omrežja in cena, to so, ful kompleksna tema, ampak fajn, da se tudi o tem malo govori.
Veš, kaj sem ti še vprašal, recimo zdaj smo govorili večinoma o tem lepih stvari, ki ste jih doživeli na tem potovanju, ki so bili pa recimo kakšne take malo težje, mogoče tiste, ki ste imeli s kužkom ali pa kakšna druga. Zdaj prav neki ful se ne bi o tem. Ne, ja, pač si tak, da se zgodijo tudi slabe, ne, pač to je življenje, zdaj ni to, da mi smo pa 5 mesecev uživali, ne. So pač stvari, ne vem, ja, kužka sva zgubila na poti, mislim, nepričakovano, pa sva se mogla s tem delati, pa so bila tako, takrat sva že razmišljala, a se vrneva, a ne, ker nekako nam je uničilo pač sploh veselje do tega, da bi šli naprej, ne. Pa sva pol pač en teden premišljevala in sva se pol odločila za neko srednjo pot, sva pač spremenila smer potovanja nekako, ne, nisva šla pač prav do severa, sva držala bolj južno Skandinavijo, zato da sva bila pač bližje domu, da sva rekla, ok, dejva tako iti, da sva še vedno blizu, če se odločiva iti domov, ne. Pol sva imela, kaj sva imela, recimo z elektriko sva imela nekaj težav, ja, sploh na Norveškem, ker niso dobila dosti sonca, ne, sva ugotovila, da imava premalo solarnih panelov in da pač sva doskrat ostala brez elektrike, ne, in si znaš predstavljati, da to je problem, ne, to ni, pa ne zato, ker ne vem, ne bi mogel polniti telefona, ampak dejansko brez elektrike tudi vode nimaš, ne, ker ti pač pumpa ne dela, ne, in kako zdaj to rešiti, ne, ker veš, da v naslednje, mislim, tudi jutri ne bo sonca, ne, bo dež cel dan, kako zdaj to, ne, in sva dejansko glih zaradi tega sva mogla na Norveške, kaj, 3-krat sva šla v kamp ali kolikrat. 3-krat celo na vse skupaj. No, da sva pač si napolnila na elektriko, ne. To, bilo še kaj tazga. Enkrat v teriju, v močnem dežju, so zapeljala, ker bi mogla iti desno in bila pa nič se ne videla nobenih luči, tiste luči od avta, kar svetijo, in je bila cesta narejena, se pravi tako, ne, da je bilo tako in dol. Mi pač tja, ker so iskala nekam za spat, če jim bližji. In se danes to ni nič videli, jaz grem desno, kombi dol in itak sem hotel pač čim boljši kot izbrati. In nisem vedel, da je toliko razlike, sem da bilo 1 meter v tistem delu, kar sem šel jaz. In so se danes dotaknili. Ja, nasedla sva v bistvu pač v najhujšem dežju. Ja, in sem imela srečo, da so bili takoj neki angažiranci, ki so pomagali. Sicer so nam s tem, ki je hotel dvigant kombi, nam je skrival nekaj nič pomembnega, ne, ni dobro zakakljal na ta pravo mesto, zakakljal dvigalko in je v bistvu tam poden, ne prav poden, da bi se skrival, ampak sam spoden del, ki je železe pač mal na gubo. Se rekel, da pač ne, pust, ne bo šlo, ne. In so nam na koncu pomagali, da so prišla ven, pa so šla spat drgam, ne, sta rekla, kle dol, zdaj ne grem, ni šans. Ampak to je bila še ena stvar, recimo, ne. Na srečo ni bilo nič resnega, zgubila so sam stopnico, takrat, ko se je skrivalo vse skupaj, tako da so je pa sam dala dol, ne. Niti niso uporabljala za nič skozi, ne, nikoli praktično. Tako da nam je bila ona stopnica v bistvu sam, hvala Bogu, da je bila tam, da pač se niso še bolj zahakljala, ne, pa še kakšnega kaj spodaj, ki je podrgnala, ker dejansko kombi se ni, dejansko s kombijo z nobenim pomembnim delom se ni dotaknil betona, ne, kar je pač bilo ful dobro, ker je bila ta stopnica v bistvu nekaj zaščita, da bi se uspraskala karkoli. Pa še okno, ne. S oknom sva imela problem, s strešnim oknom. Že od začetka, v bistvu, odkar sva kupila kombi, ko smo se vozili, se ni prav zaprlo, več prav do konca, ne, da bi ga prav zataknil. In je skozi tako malo prepolalo, ne, pa to se nam je zgodilo prav na koncu poti, že na Danskem se mi zdi. Je počelo v bistvu strešno okno in po sva pač nisva hotela tam, vedela sva že, da prihajava domov, nisva hotela tam kupovati, ker je pač cena 3-krat višja. In sva ga pol nekako zalimala, varianta duct tape, in sva ga celega zalimala toliko, da pač, ko smo se vozili, da se ni pač odpiralo, da ne bi res odletelo okno, ne. In na začetku sem imel že problem, ker nekje zrak vhajal. In nisem vedela, kje zrak vhaja, ker je pol sam tečen zvok je bil, ker je službo bzzz. In takrat sem se mogla dati vsak svoje slušalke v ušesa, in da so vedno ene slušalke, ker daš noise cancellation, in danes pa od zunaj nisi slišal nič. Jaz sem imela pač vsak svojo muziko, in pač je lažje bilo, ne, ker on zvok konstanten je bil katastrofa. Pa sem mogla, pa sem še enkrat kupila še duct tape in sem pozalimal cel okn, sem rekel,
zanima, kje je z ta zrak. In po na koncu sem da se ni bilo več. Tako da. Tako, na srečo pa nismo imeli nič, mislim, z motorjem ali pa kaj, da bi imeli kakšne take težave s kombijem. Tako da glede tega smo imeli kar srečo. No. Ja, za tako potovanje še uredi, ne, pač ni bilo neki dosti, ne. Ja, dejansko Po tako. kombi, ki ni nov, ne. Ja, dejansko, ful so nas strašili, ta kombi in to vam bo crkljno, to bo ono, to bo tretje, dejansko enega problema, tako nisva imela, da bi pač, mehanskega. Največji problem nam je bilo pač to okno, pa še to pač sva zaflikala. Ja, dobro, tudi nekaj sta vložila na to kombi, ne, sta prišlihtala na začetku, ne, da pole je bilo res uredi, ne. Ja, tudi tako je. servis in to. Vse sva pa akumulator menjala, pa vseeno, da Štarter sem mogla še menjati, zadnji dan dejansko, ko so štartala že, sem mogla štarter zamenjati, ironično, ne. In sem cel dan preistil cel Facebook market, vse, da sem najdel enega, ki je pol prodal štarter, ki je bil dosti močen in je bil pač od drugega kombija, je bil Mercedes zada. In pa sem mogel še isti dan najdeti enega, ki mi bo to zamenjal. Ker mi je se rekla, zdaj so že zavlekla s to potjo tok, zdaj mora to najdeti. In sem najdel pol še enega svojega mehanika iz Mengša, Pugel. Danes isti dan zamenjal, je zelo vrste zamenjal, samo da pa tudi več. In sem rekel, ti sam zamenjal, prosim, in to, dam ti bom ti dal to, kar boš rekel in še malo ti bom dal zraven. In samo do takrat za tisto menjavo, sem rekel, mi je vreden za vse. In pa sem šla polno proti Mariboru, na poti proti Mariboru in danes pa še nekje v Murski Soboti, sem spoznala župana. Kaj je bil v Murska Sobota? Tam nekje pri meji, z Madžarstva. Sem spoznala župana, ki je pa tam delal takrat parkirišče za avtodome, igrišče za otroke, mislim, da tudi neko igrišče za odrasle, se pravi košarka, fuzbal, to. In danes pa nek tak zastonj kere, bi rekel, no. Rekel, da on pa to ful podpira, ne, in kemperje in to, sem rekel, da mora iti enkrat zdaj tja pogledati, da vem, kako za to je, ne, te zdaj že en let pa pol je takrat, ne. Se ko to mora iti pogledati zdaj, ne, in je bilo ful dober, ne, zdaj nem, tako župan v sproščeni, dejansko je tak tip, on pa hod s kolesi. Dejansko je rekel, da bo šel isto neko furo, ne vem, polsko, kalkanom s kolesi, da gre s prijatelji, se rekel, no, to je zelo zim, je rekel, še to in grejo, jaz se odpele, se rekel, ful dober. Tako je tak tip in je bilo ful dober, no, da nekdo, neki župan, neka mesta, to dejansko podpira in dela na temu, je bo zaston elektrika, mislim, da je celo voda za preklopati, da imaš pač vse, boš imel tam za kemperje, za prespati. In tudi v Sloveniji, če vam videl, da sem eno problemo za spat, je pa tako, ti ne smeš kampirati. In meja med kampiranjem in spat v kombiju je ta, da ti ne smeš postavljati izven kombija mize, stole, karkoli daš ven, karkoli je izven kombija, to je prepovedano. Ti dejansko neko prespat na neko parkirišče, ti nobene bo težil. Dejansko pa ti kempirati, pa nekje se ukampirati, to ne smeš. V bistvu, to je meja, mislim, da je to neka luknja v zakonu, kaj lahko je, kaj ne smeš. Da bi se ti prav raztovoril tam, čez dva parkirna mesta ne smeš, oziroma kjerkoli na parkirišču, če pa ti samo prespiš in da to ni trajno, da si en teden tam, pa načeloma ne boš imel problemov. Zanimivo. Se mi zdi, to sem še bil pozal, smo govorili temu. Da je, se da prispati, ne. V Mariboru recimo je v ful všeč, dejansko zdravi ena gostilna, ima svoje parkirišče in tam lahko plačaš tudi za internet, za elektriko. Mislim, da tudi voda nekih 5 € moraš dati in si dejansko ob reki parkiran in imaš prav svoje parkirišče in je ful lepo, ful en tak prijetna lokacija za se ustaviti, za prespati, mogoče še piknik meven, ful. Zanimivo. Si ne bi mislil, da kaj taza obstaja, samo moraš verjetno malo poiskati oziroma prebrskati. Ja. Zanimivo. Prej sta rekla, da sta pole prodala kombi, ko sta prišla domov in zdaj sta kupila pa nekaj drugega. Zdaj lahko še malo tega povesta, oziroma kakšne plane imaš. Prej sta rekla, da boste zanovpala tudi, tako spet socialna mrežja. Zdaj imamo dejansko nekaj, ki lahko, ko bomo mogoče tudi ljudje zanimivi. Zdaj sva en teden, 2 tedna sem bil jaz na avtonetu, takrat, ker nisem delal. Vse ostalo, kar nisem delal, je bil avtonet. So iskala nek kombi, eno prostor, nekaj, da bi pač imela za nove dogodivščine, za vikend izglede. Sem nekaj naravil za nekaj ogromnega kombija, za tako, da so en mesec nekje,
rabo nekaj, ki bo zdržal za en teden, ali pa pač vikend. In na koncu po iskanju 101 avta, kombija, karkoli, ker so še cene za isti kombi, ki sem dal jaz, ker je bil 100 evrov manj prevoženi, pa isto opremo in vse sem dal jaz takrat 10. Zdaj so isti kombi 100 evrov prevoženih več, slabše granje so 15. Zdaj, ko kombija sem polkar ovrgel, so rekel, jaz bi imel ali tazga, ki je bil ali pa boljšega. Za boljšega ne bi dal, ker mi je škoda. In na koncu sva čistko, dejansko res na random, so šla pogledati tega Land Rover Discovery 2001. Lana je napisala, da je to njen dream car, ne? Karkoli od teh terencev, ne bo tudi Toyota, ne, ampak ta oblika, ta stara oblika škatlasta, ne, ki se ga vedela, ne, to še kaj pa kaj tazgaj, ne. Prej sem videl, ko sta se pepeljala, res tak fajn, tak look, ne, tisti star, oziroma tak klasičen look. Mislim, da je tudi to, ta čar, da ne greš v novem avtu, ampak greš v nekem avtu, ki je lahko mogoče kaj narobe, je mogoče še en tak dodaten adrenalin. In ja, dejansko je zakupila Land Rover Discovery, ki ga bo zrihtala za Overland, sprav šotor na streho, zadnji nek campbox, ki bo za stvari. Na campbox sva, ali pa v bistvu zraven, plan dati neko kletko še za pse. In je to projekt za od zdaj do 2024, ne? Takrat je prvi plan, da upam, da je že kam šla. Tako da, kakšna firma, če išče, na Instagramu 1500 followerjev, vse zanima to, da če se kdo priporoča, če kdo kaj pozna, ki ima kaj za to, si pridemo nasproti s ceno, sva pripravila za kakšno reklamo narediti. Ampak ja, to je zdaj projekt, ki se ga zelo veselijo. Pač odkar sva prišla nazaj, takrat sva kombi prodala, zaradi tega, ker so vedela, da pač zdaj bo karijera na prvem mestu, ne, in da pač ga ne bova mogla koristiti toliko, si zasluži. Ful nam ga je bilo pač škoda, da bi nam stal pred hišo, mogoče za pač kakšen vikend izlet. In zato so se pač takrat odločila, da ga prodava in je šel v bistvu takoj. In od takrat, ko sva ga prodala, nam je bilo ne žal, da sva ga prodala, ampak tako želje je bila še vedno manjkalo. Je sploh ne vem, ko je prišla pomlad, ko pač začne vreme biti tako, da lahko spet kam greš, pa ne, to je ful manjkalo. In ja, in zdaj sva pač svoje odločili. Vsakič, ko je šel kakšen tak jeep, ne, podobno. Neki tazga bi enkrat imel, ne, ma to je bilo vedno bila cena, ne, 10-15 jurjev za avto, ki je star, ne vem koliko, ne. In meni bo ful fascinantno, me presenetilo, ker ta ni bil tako drag, ne. Je bilo 5 jurjev za avto, ki je tako ful wow, ne, pač ni mlama določe, no, je ful wow. Sej, kar je še plus, ne, dejansko se ga lahko na lokacije, ker kombi sem vedno kar testirala, se ga kar kalala na lokacije, ker mogoče niso bile primerne za kombi, ampak s tem ni merjene, s tem je še res lahko povsod, ne. In se mi zdi, da je to še ena stvar, ki bo lahko zdaj preizkusila na drugačen način, ne. Mogoče je tudi mal je bil tudi tako, ki sem videl pri Bitu, ne, Bit Sever, pri njemu si tudi videl, ne, on je bil zdaj v Albaniji, ne, ki je šel tam čez Črnogoro po njih off-roadih. Je si tako, ne, tak avto pa lahko zapelješ res nekam ekstra stran, ne, in je tako, ker z navadnim ne moreš, ne, ta je še mečkan dvignjen, ne, 4x4, to narejeni za to, ne, si rekel, no, ta zga bomo pa res testirali, ne, tako da, v bistvu so še bolj vesela, ne, v kombija. Na Instagramu ste objavila tudi sliko z New Pair of Vans, se pravi majhne vansice, in ste napisala, da New Adventures ahead. Ja. Tako bomo še to malo delista. Ja, mislim, pričakujeva novega družinskega člana, ne. V bistvu, odkjer sem prišla v Grosuplje, se nam je vse poklapla. Je bilo tako. Prvo je bilo moja služba, potem je bilo stanovanje, potem je bilo Lanina služba, potem se to stanovanje zrihtala in vse je kar strednilo se pač dejansko te neke dobre stvari.
in mogoče nekam tudi manifestacija, v bistvu verjeti v to, da pač vse bo tako, kot mora biti. In če pač si pozoren in poslušaš in gledaš, imaš vse pred sabo. Nobena stvar ni težka. Če je neka stvar zelo zahtevna, da moraš zelo delati za njo, ti mogoče ni namenjena zdaj, mogoče moraš si vzeti cajt, zadihati in bo prišla sama od sebe. In tako se je daško. To zgodilo samo od sebe. Spontano. Pač nisem prav, da bi rekel, planirala, pa delam v tem, nisem bila proti temu, da nočva, ampak vse je šlo tako, pa so pač bila malo bolj sproščena. Mogoče tudi zaradi tega je bilo pol. Tako da zdaj čakajo. Še malo. Kdaj pričakuješ? Začetek novembra. A res? Ja. Veste? Tako da. Je pa zanimivo, ima tudi moj bivši solastnik Brivence, ki so bila, ima datum 2 teden pred nami. No, je bilo to zanimivo, ki sem z nješkom delal te iste čase. Ja, meni je fajn, zdaj zadnjih par mesecev poznam po moje enih 5-6 ljudi, z enimi smo prijatelji, z enimi samo znanci, ampak vsi rojeve, pa naš prijatelj, Mark, pa Anja, pa pole moj šef, oziroma ten, ki delam v trgovini, Jure, pa pole Uni, pa Uni, vsi. Ja, tudi mi 2 leta spoznava. Ja, pač, ker prej se mi zdelo pa, ali je bil tis COVID, ali je bilo leta pred COVID, pa je prav se mi zdi nobeden, mogoče, ker smo mi malo mlajše generacije, Ja, to so tudi mi dva razmišljala. Zadnje pol leta, 1 leto, eden za drugi. Vse, ki so spoznala, so koncu, mislim, tako oktober, november. Začetek leta je bil neka energija, neke planetarne in tako. Tako da, zdaj se pač tudi na to pripravljamo in pole sta malo in ta malo naprej. Ja, je pa plan, mislim, potovanj in tega in tako ne bomo zanemarili. Je plan pač potovati naprej tudi z njim. Na nek ta način, ker tisto res narava, diočal, ne tisti pavione, pa ono, pa fancy, pa špenci, pa hoteli, ampak težko tisti klesi, pa moraš preživeti in se mi zdi tudi, da je to največ, da lahko daš na en svojn. Res. Ja, ker zmerno tisti daš, tisti adventure, pa tisto, da imamo možnost raziskovati, pa dejansko delati stvari, pa najti stvari, pa spoznavati stvari po zuniji v naravi, se mi zdi to. Prvinskost, toliko, ko smo vezani na tu tehnologijo in vse, tako da se omakne. Da se omakne še. To je tudi najmanj plan, če bo le zdržal čim več, brez kakršnih teh elektronskih pripomočkov. Meni je dosti tako, nadek, imaš telefon, pa da je mer, To je način, da se pač... To sem videl, ko sem delal na zadnjič v gostinstvu, pač, ko so prišli družine z majhnimi otroci, kako umiriti otroka na tam igrco, in pole oni lahko jejo v miru, mislim. Se po eni strani razumem, da imajo pole starši mir po eni strani, pismo, je to način, Ja, mislim, vse so naši starši tudi preživeli, pa niso turili telefona pod nos, Mislim, da smo bili še one zadnje generacije, ki smo imeli tisto lepo otroštvo, brez tega. In sem ful hvaležna, da je bilo tako. Ja, smo imeli televizijo, smo imeli risanke in to je bilo to, Pole mogoče kakšne igrce po računalnikih, pa Game Boy. Tisti skoki se spomnim, če so bili pa košarki. Ali pa Game Boy so jih začeli, ko smo bili mi mladi, ko je prva igrca Game Boya, Pokemon in tako. Pa še to je bilo pač omejeno. Ni bilo tako vsakodnevno. Ja, to je. Pa mogel si paziti, ker ni imel svoje lastne svetlobe, si mogel paziti, da je bilo sonce, da si pole videl, pa pole baterije si mogel omenjati, tako da je bilo spet omejeno. Jaz recimo, in Game Boya tega nisem imel, sem imel pa recimo moje oče polega mene, pa smo imeli pa računalnik, med prvimi, boljše računalnike kot drugi, smo imeli igrce, gor so bili eno smučarske skoki, ne bom pozabil, pa tiste prve FIFA, ki so bile FIFA 98, to so bile kvalitete nikakršne, ampak je bilo najboljše, pa potem smo na prvi volan, ki ga je prinesel, ki smo igrec, In dejansko tudi tako se mi zdi, da smo se znali zamotati z stvarmi, ki smo jih imeli doma. Nismo rabili nek filanje, tako bi se rekel, dopamina z nekimi drugimi mehkimi stvarmi, z igrcami, s telefoni, s takimi, ampak dejansko smo imeli igrače, jaz se spomnim avti, meni so bili avti, ker sem vedel zase, so bili avti. Imel sem en rumen avtoček, ki sem ga prevozil, pa z njim sem po moje naredil na let 30 000 km, sem že takrat začel.
In jaz tega avta ne bom pozabil, ker to je bila najbolj fenomenalna stvar. Ker sem ga prerastel, ker ga nisem mogel več tako voziti, da sem sedel, sem ga vozil kas kilo, sem dal koleno normalnega in sem se pol pel. Jaz ten avto sem ga zvozil do Amerja. In seveda sem tudi taka, da bo dala otroku pozornost, da bo dala otroku možnost ustvarjati, da bo dala možnost otroku, da se čim več zamoti stvarmi, ker opažam tudi, da ne vem, v te zdaj odrasli tako ne marajo, da je nered. Da ta nered, ki ga naredi otrok, je v bistvu najboljša stvar, ki ga lahko naredi, ker dansko raziskuje, se uči, formava, in otrok, ki ne obrne stvari okoli, pa pogleda, kaj je spodaj, te ne zanima, Se mi zdi, da mu manjka pol ta kreativa. pač račevanje, da se vse vani, da ga zanimajo stvari, da vpraša, ker doskrat se mi tudi kot otrok vpraša neko stvar, si ne tako, kaj te sprašuješ, da je v redu, ali pa vsemu sam pomagati, vsemu sam narediti. Zdaj sem videl en objavo, ki je bilo vi influencerji lahko otroku pustite, da se samo buje, ker nič ne delate, mi moramo pa zjutraj v službo, pa to. In je bil pol, vi zdaj govorijo, mi dva zjutraj, ko greš v službo, se mora obut. Ma pa bolne, ko greste ven, se lahko buje sam, lahko ima 15 minut časa, da ti ščevel dol. Lahko si vzame cajt, pa si sam opere roke. Lahko si vzame cajt, pa se sam obleče in sleče po temu, ko pride iz vrtca, ker se ti ne mudi, takrat mu da svojo pozornost. Tako vi samo iščete izgovore, zakaj ne morete tega narediti. Vi ne morete, jaz ne morem, ker se mi zjutraj mudi. In se mi zdi, da če sam obrneš pogled na to, je pač lahko veliko dosežeš. In če hočeš otroka naučiti stvari, ni tako, da ti ne gre, ti bom jaz pomagal danes, ti bom jaz pomagal jutri, ti bom jaz pomagal pojedinč. Ne rabiš pomagati. Če mu boš danes vzel 15 minut časa, boš jutri imel 12 minut, pa boš imel 10, 9, pa se bo 2 minuta, pa se bo takoj bo. Če boš poskusil malo pomagati, pa nikoli ne boš počel tistega, da bo samostojen. In se mi zdi, da je to glavna stvar, ker ti hočeš otroku dati. Sej vzgoja se mi zdi, jaz nisem že na tisti točki, ampak se mi zdi, tudi jaz, kar razmišljam, ko bo enkrat imel otroke, kar moraš si dati nek plan po vzgoji, se mi zdi. Ker kar triki, ali biti preveč permisiven, ali biti preveč strikten, ali neko srednjo pot, tako da ni kar tako enostavno. Hkrati pa ne prenašati nobenih vzorcev na otroke, ker vidim, vsi smo neki dobili staršev, probaš čim manj, oziroma od staršev od okolja, od preteklosti, čim manj dati polje na otrok. To je tudi taka tematika. Tudi vidim folo in začne plezati tam, pa plezati tam. Da je boš padel, pa to, pa 5 dol polzati. Boš padel, se boš vrval, boš udrnil nogo, koleno, boš glavo roko, bog ne dej, boš probil še sledeč bolj ploveden. Jaz mislim, da če že dela nevarne stvari, mora delati nevarne stvari v varnem okolju. Prav, da si ti zraven, da ga čekiraš, da mu pomagaš, da usvetuješ, ne da rečeš 5 dolarjev. Se mi zdi, mi, ko smo imeli potovčena kolena, na meni se ne vidi več, ima potovčena kolena, rame, komolce, ko smo imeli brezgotine, se mi zdi, da vsaka brezgotina je, to je bilo pa takrat, ko sem padel s kolesom, to je bilo pa takrat, ko sem to je bilo pa takrat, ko sem to. Se mi zdi, da so to neki prijetni spomini na koncu. Ti smo v trenutku negativni, pa je bolelo, ampak to je pa spomin na to, kar sem takrat naredil. Se mi zdi, da je to nekaj, da otrok, ki nima brzgotin, ima bedno otroštvo. Tako je zgledano. Se mi zdi, da si bil ful tako kletki, pa povadki zavit. Se mi zdi, da to ni karo. Evo, full adventures naprej, se pravi, full vseha, to je super. Čaka še polno. Če naredimo v prihodnosti še kakšen nov podcast, pa boste spet prišli še kakšne atake. Ko prišli z izkušnjami, zdaj pometujemo. Stremisti, ko boste v trek šli nekam potomati, ta novim džipom. Ko bo še v 3. klas lahko povedati. Tako. Evo, to je tako podcast, je zdaj za long game, tako da mogoče pa res ne. Evo, zdaj na koncu imamo pa za vsakega hosta, oziroma zdaj par gostov, imamo 2 vprašanji, ki so direkt vezane na tematiko podcasta. Se pravi, prvo je, kaj za vaju pomeni dobro počutje, in potem drugi del je še 3 nasveti za več dobrega počutja. Mi smo se pogovarjali o tem, kaj in ta prvo vprašanje se nam je zdaj tako kar zahteven, ker opisati, kaj je dobro počutje, gliri.
se mi zdi, da se ga ne da. Ne? Dobro počutje je za vsakega svoje, kaj njemu pomeni, nekomu mir, nekomu to, da gre, nekomu to, da ne dela nič. Drug del vprašanja bo definitivno. Ja, mislim, tudi Navezati na svoje, kaj nama pomeni za dobro. to iščemo. Ampak opisati dobro počutje. Ne, jaz bom tako rekla, meni se zdi, da pač dobro počutje ni takrat, ko si ti samo vesel in tako naprej. Ne. Meni se zdi, da moraš pač vsa čustva sprejeti in se z njimi spopasti in pač, ne vem, mogoče tudi, recimo, če se navežem na pot, ne. Meni kljub stvarem, ki so se pač zgodile na poti in tako naprej, jaz sem se pač in so bili žalostni dnevi in so bili strahovi neki za naprej in tako naprej, ampak še vedno sem jaz se našla vsak dan v nekem zenu. Jaz sem se takrat dobro počutila kljub tem čustvom, ne, kljub temu, da pač sem bila žalostna, kljub temu, da sem imela strahove in bila vesela hkrati in tako naprej, sem imela nek svoj mir. Ne. Psihično sem bila pač stabilna, fizično in tako, ampak ne vem, če moram na nek tak način mogoče bi jaz opisala svoje dobro počutje. In jaz svoje dobro počutje, mislim, jaz se najboljše recimo počutim, ko potujem. Jaz to govorim od vedno. Jaz pač v Sloveniji se nikoli nisem počutila domače ali pa ne vem, toliko dobro, ko sem se počutila recimo na potovanjih. In jaz sem imela ful srečo, da že od otroštva potujem. Jaz sem videla že ful sveta in na vsakem potovanju, pa ni važno, je bila to, ne vem, je bila to Afrika, je bilo to Norveška, je bila to Bolgarija, sem se počutila v redu. Pač kljub vsemu, kar se je dogajalo. Ne vem, to je moje dobro počutje. Pač se mi zdi, da dobro počutje je pač vsak dan in če si zadovoljen s tem, da si zadovoljen s tem, kar delaš. Ne. Ni zdaj se dobro počutim, jutri se ne počutim dobro. Ne. Kaj bi naredil zdaj, da se ne bi počutil nedober? Ker ni moraš nujno, da se slabo počutiš, da se ne počutiš dobro. Se mi zdi, da če delaš stvari, ki te veselijo, če si narediš okolico, kjer si, da ti je všeč, se boš tudi ti dobro počutil. Če se mi zdi, da je vezan na vsak dan. In če se ne počutiš dobro, moraš narediti nekaj, moraš spremeniti to. Najlažje nam je pritoževati se. Meni pa ni všeč to pa to. Meni pa ni všeč to pa to. In jaz recimo sem ful tak, problemi, meni gre problemi. Jaz bom že, karkoli pride, bom rešil. Ali zdaj, ali jutri, ali pojutrišnjem, bom rešil. In ful se ne maram s temi negativnimi stvarmi niti ukvarjati, niti jim dajati pozornost, ker dosti naredimo to, da ene negativni stvari, ki niti ni velika, da dajemo ful preveč pozornosti in jo napolnimo da ima ful večji pomen, kot ga ima dejati. In bi se neka malenkost, ampak to negativno, mislim, to ful poveče. In nas ful to vleče dol in preveč razmišljamo o tem, jaz pa ful ne maram razmišljati o stvareh, ki so negativne. Pa čezim bare. Ali povem enkrat in ko sem enkrat to dal ven, da sem enkrat to nekomu povedal, ali je to mogoče stranka, ki je prijatelj, neka ena stranka, ki je prijatelj, ali je to Lana, ali je to kakorkoli, povem, grem in adijo. Jaz sem to rešil, jaz se s tem ne bom ukvarjal, ker v večini primerov, ko pravijo, da je pravilo 5 pravilo, če bo to pomembno čez 5 let, pol ni vredno niti 5 minut razmišljati o tem, ker če boš čez 5 minut pozabil, kaj je bilo 5 dni, ne boš vedel, kaj je bilo, ni bilo vrede, se ni vredno obadati, če je to neka velika stvar, je drugo, ampak če ne bo pomembno čez 5 let, 5 mesecev, 5 dni, nima veze rešvati, nima vrede rešvati in pač prečimem, kje je že vredo, bo šlo. In se mi zdi, da se tudi to na njo začel dajati od mene, ta flegma. In mogoče li za tega, ker tam, kjer sem, se dobro počutim, kjer sprijem domov in sem tako, tukaj se dobro počutim. Grem ven s psi pred hišo, ker je ogromen travnik. Neč nimam, da bi me sekiral, neč nimam razrade za mogoče, ker se seliva, pa kdaj bo to, kdaj bo onda v tret. Ampak svet, nimam jaz svoje moči neč spremeniti. Če jaz nimam moči spremeniti, se ne mogo ukvarjati s tem in sem imel fajn. In se mi zdi, da dobro počutje je vezano na okolico, kjer si. Če ti ni všeč tem, kjer si, naredi nekaj, da ti bo všeč in se boš sam dobro počutil.
Se mi zdi, da so te mejne stvari, ne? Tako. Da se organiziraš vse pot do službe. Jaz imam motor. Jaz se motor, se odpeljam z motorjem, se dobro počutim, ker se peljem na ših. Ker sem konc, ko mi čakam, da grem na motor, da se odpeljam domov. Zdaj, ker sem imel džipa, prideva sem, itak, da greva z džipom. Kupiti vinjeto, vse, briga ne, se plači vinjeto, tanki več, nima veze, bomo dali več za benzin. Jaz se dobro počutim, ker sem v tem kombiju se dobro, ker je ful dobro. In zakaj bi zdaj se vozil, pa ni drug avto, ki ga mavajte to rede. Zakaj bi se vozil z unim, če se v tem dobro počutim? Pa bom to malo več, denar pride. Denar recimo, ki je uveral sam. Če hočeš, boš dal. Če ti ni tok, ne boš. In to je to. Se mi zdi, da pač moraš sam zdati te finance v smer, to pravo smer. Ker dosti se vidi, pa ti že, ja pa nimam darja, vsak dan na kavico, vsak dan ven jesti, vsak dan se imeti fajn, ni to to, nimam denarja za neko večjo stvar, ki bi ti dala tisto večje veselje. Mi zdi, so te mehne stvari, ki mi zdijo, ki ti pomagajo za konec ta dobro počutje. Ja, ker to dobro počutje je tak abstrakten pojem, jaz se to po mojem pri vsakem podcastu povem. Pač zato je dobro vprašanje, ker za vsaka nekaj druga pove, ne, pač tudi nekaj druga pomeni, pa vsak ima neko drugo filozofijo za tem. Pole je fajn tu zbirati, nekaj sigurno se bo kdo videl noter v tem, ne. Pač mogoče je res nekomu dobro potovati in biti pač v trenutku in se bo nekako dolgo ven steja, tako da, ja. To je, ne, eni se dobro počutijo kot kolesarje, ne, Ja. in grejo s kolesom v službo. In je to, wow. Ja. Ne? Meni je motor, zdaj je čip, da se grem s tem v službo. Wow, je že ta feeling, pride z libe, tako adventure, ne? Ja, Recimo, ne? včasih moraš biti malo bolj strukturiran, se pravi, se moraš dobro prehranjevati, malo športati, paziti na spanje, tudi to vpliva na dobro počutje. Pa res mindset, ne, da si v trenutku, da si tam, kjer si, ne, tako da... Meni se zdi, da pač največ štejejo malenkosti. Ne? Pač tako, da znaš malenkost ceniti. Ne? Jaz ne bom pozabila, jaz sem bila v Maroku, sredi puščave, mi smo bili 4 dni pač v šotoru v puščavi, ne, brez vode, brez elektrike, brez vsega. In smo sedeli zvečer ob ognju in jaz sem pač sedela po turško in pesek sem si med rokami tako pač podajala, recimo. In to je bilo meni, jaz tega momenta ne bom pozabila. Jaz bi ostala tle pač še 2 dni in to delala. In to je neka taka pač res malenkost, ki mogoče nekomu sploh pač ne bi niti opazil, pa mogoče sploh nič ne pomeni, ampak jaz sem bila tam v tistem momentu in sem v tistem momentu pač uživala, delala nisem nič, pač strmela sem v ogenj, poslušala, kako domačini bobnajo in pojejo in to je bilo meni pač life. To je bilo meni, jaz tega ne bom pozabila do konca življenja. Pa ni bil, ne vem, hotel s 5 zvezdicami, z bazenom in kaj, ne. Pač sredi puščave sem bila in mivko sem imela v roki, pač neka malenkost, ne. Ampak jo pač sem jo znala ceniti, jo še cenim in jo bom do konca življenja pač cenila, da sem lahko bila tam in da sem pač uživala v tistem momentu, ne. In To je zdaj mene spomnila, zdaj se spomnim točno moment, ko sem se odločil, da hočem tako živeti, je, ko sem bila v Koriti, ne, Tolmenskih, tam malih Koritih, sem bila tam, po mojem, 4-5 ur, samo sem na kamnik sedela, se pogovarjala, ne vem, plezala po njih skalah. In moment, ko sem bil jaz, ko hočem živeti, je, ko sem vzel ščetko za zobe, ko sem jo namočil v reko, ko sem si ščetko zobesil tako. In nisem rabil plačati za to. Nisem rabil plačati za vodo, nisem rabil plačati za nič, da sem zdaj tukaj. Jaz sem tukaj, takrat sem bil res v momentu. V momentu sem bil jaz, ker sem se jaz tisto ščetko za zobe, ščetko zobe v ti vodi, v reki, ker je bilo ful lepo, ful dobro, sem rekel, se lahko preživim. Lahko preživim brez tega, da sem doma na pipo. Lahko preživim brez tega, da imam neomejeno količino vode. Lahko preživim brez tega, da je nečesa neomejeno. Ne? Dejansko sem bil tam, tam rekel, tam šporget na plin, ki ga lahko pa posod, ki lahko kuhamo. Ima voda, posod na kraju lahko nabereva, pregreva, skuhamo makarono. Vse imam, ne rabim pa nič več. Dejansko vse, kar rabim živeti, je v tistem okolju. Pa je bil to tista mnogo pomvišen. To je vse, kar rabim. In tisti bil moment, jaz hočem živeti življenje zunaj in ne noter. Ker nočem biti zaprt v nekih teh pravilih. Celo življenje deli, naredi si hišo, postavi si hišo, za kateri se za celo življenje in zato, da boš pol
pomel, pa pol na koncu umrl s to bajto, ker ne boš mogel peljati sabo. Spominje pa vzameš sabo, medtem ko hiše, avta novega, ne vem kaj se, ne moreš vzeti sabo. Se mi zdi, da so te spomini so tisti, ki jih boš na koncu prevrteli. Si pravi, da vidiš to, ker se ti prevrti cel življenje. Na smrtni postelji. Zdaj bom po mojem na smrtni postelji, je 5 dni ležal, to me te spomine vrtel, se mi zdi, da je to, 5 dni boš se še kupil s temi spomini, to ne bom mogel kar iti. In to hvala, vzameš sabo. Evo, super zaključek podcasta, tako da zdaj zaključujemo na eni res pozitivni noti. Hvala vama za udeležbo, vem, da je prišlo vse malo tako, da me sta delovno soboto in tako, ampak je bilo fajn, zanimiva izkušnja, upam tudi za vas. Zdaj lahko delista, kje vas ljudje lahko spremljajo, oziroma ki imate tudi v planu za naprej in tako naprej. Vse glavna platforma nam je Instagram, ko vem, da ga bomo zdaj vodila. Lost on the Road, Instagram, Facebook, TikTok tudi malo, niso nekaj aktivna. Pršel je tako naknadno še zlaven, ampak ni, primarno bo, in če nas na Instagramu spremljajo, bo... Bom dal jaz povezave v opis, tako da to je to. Evo. Hvala še enkrat, ker ste si vzeli cajt, hvala za poslušanje in se vidimo naslednjič. Čau. Hvala. Čau.